350. lekcija. Moje oči, moj jezik, moje roke in moje noge imajo danes en sam namen, da so dani Kristusu, da jih uporabi za to, da svet blagoslovi s čudeži. Oče, danes dajem vse, kar je moje, Kristusu, da to uporabi na kakršenkoli način, ki služi namenu, ki si ga delim z njim. Nič ni samo moje, saj sva z njim združena v istem namenu. Tako je učenje skoraj že pri koncu. Nekaj časa bom še sodeloval z njim, da služim njegovemu namenu. Potem pa se bom izgubil v svoji identiteti in spoznal, da Kristus ni drugega kot moj jaz. 353. lekcija. Moje oči, moj jezik, moje roke in moje noge imajo danes en sam namen, da so dane Kristusu, da jih uporabi za to, da svet blagoslovi s čudeži.
353. lekcija. Moje oči, moj jezik, moje roke in moje noge imajo danes en sam namen, da so dani Kristusu, da jih uporabi za to, da svet blagoslovi s čudeži.